vsaka zase odlični. Ako se združita, dobimo najboljše. Skupaj najboljši. ECE, energija prihodnosti. Član skupine Elektro Gorenjska in Elektro Celje. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji bomo govorili o združitvi dveh velikih slovenskih elektropodjetij in o tem, kakšne so pri tem spremembe za vse prejemnike električne energije na Gorenjskem. Moj sogovornik danes je gospod Rudolf Ogrinc, prokurist in pomočnik direktorja v družbi ECE. Gospod Rudolf, pozdravljeni. Dobar dan. 1. oktobra sta se Elektro Gorenjska prodaja in Elektro Celje Energija združila v novo podjetje ECE. Novo podjetje zdaj na Gorenjskem uvaja tudi novo obliko računa in katere so tiste spremembe glavne, ki jih prinaša ta račun? Ja, v strategiji združevanja obeh podjetij je bila podana zaveza, da prednosti od obeh podjetij čim prej implementiramo do naših kupcev. In prav ta, rečemo, skupni račun je ena od teh prednosti, ki jo želimo čim prej predstaviti in dati našim kupcem na Gorenjskem. Kva so te prednosti? Prednosti je to, da je na enem računu lahko več energentov, več merilnih mest. Izredno smo ponosni na našo, rečemo, grafičen prikaz. Prvič v Sloveniji je eden od dobaviteljev, da tudi porabo prikazuje grafično, kar je veliko bolj prepoznavno in enostavno pregledno za kupce. Seveda, kupec lahko tudi privarčuje, se plača samo eno provizijo, namesto več provizij, če bi imel več položenc, pa tudi ekološko je bolj sprejemljivo, ker porabimo predvsem manj papirja. Za kupce je v bistvu pač res ta novost, da prejmejo samo en račun, ki vse to že, kar ste vi povedal, združuje, zgleda pač tako in veliko različnih postav imajo na tem računu, ko mogoče na prvi pogled zgledajo malo zakomplicirane, ampak pol, ko prebereš kakšne par stavkov v tej brošuri, ki jo bodo vsi dobili, se bodo znašli. Je vse enostavno ja. In pač, da tako, točno vedo. To, tako, ko že kažete to brošuro, ne? Na te, ko preko to je neka prikazitev nega novega računa, na tem računu bojo kupci dobili lahko več energentov. V primeru, da so naši kupci elektrike in plina, bojo dobili račun na enmo. Če imajo več merilnih mest, v primeru, da imajo stanovansko hišo, da imajo kakšen vikend, karkoli druga, bojo lahko imeli tudi na temu računu skupaj. Čeprav to ni na istem naslovu? Tudi, če ni na istem naslovu. Istočasno se lahko zraven priložijo vse stale storitve, ki jih mi prodajamo. Če se odločijo za kakovostne pelete, lahko tukaj tudi dobijo obrok za plačevanje teh peletov. Tudi pri nam se lahko prek internetne prodaje lahko naroči tudi energetsko varčni gospodinski aparati. Tudi tukaj je to zraven, v bistvu od opominjanja vse dobi kupec na enem mestu. To ima fino pregledno na enem mestu in vse skupaj zbrano na UPN obrazcu za plačilo. Pozitivna stvar te združitve in novega računa ECE je pa tudi to, da ste okoljsko bolj zaveščeni, porabi se manj papirja, je res? Ja, to sem že omenil. Jaz mislim, da tudi za tega bojo gorenjski kupci, ki smo predvsem znani po varčnosti, podprli to. To pomeni, da poleg tega, da je privarčujemo pri papirju, bomo privarčevali tudi pri provizijah. Zdaj, kar nekaj računov je tle združeno skupaj. Če vse te provizije zračunamo, je na mesečnem nivoju lahko ta prihranek kar nekaj, na letenmo pa že kar veliko. Tako da že z tega vidika jaz mislim, da je to ena velika pridobitev za naše kupce. Kaj pa predstavlja tale torta oziroma tortni grafikon pri elektriki ja, in plinu? To je tudi, velika kupci imajo to tabelarično prikazan in se izredno težko znajdejo, kako je sestavljen ta strošek, ki ga plačuje za nek energent. Tukaj v tej torti pa zelo enostavno predstavljeno, da je v modri barvi, temno modri barvi, predstavljen samo elektrika oziroma energent, ki ga porabljajo. In tukaj se vidi, da je, v bistvu, da je tega stroška manj kot eno tretjino. Vse ostalo je pa potem omrežnina in dodatki in neke ostale dejatve in prispevki. Tukaj se vidi, da na kaj ima dobavitelj nek vpliv in na kaj vse ostalo, kar mi plačujemo nekimi dejatvami, agencijam, nekim državnim inštitucijam in ostalim.
Na računu pa prikazujete v bistvu tudi graf porabe in podatek o povprečni porabi slovenskega gospodinstva. Ja, mnenja smo in tudi izkušnje kažejo, da kupec sigurno začne varčevati, če ima dobre informacije o svoji porabi. Tukaj smo pa še nad računom gor v bistvu prikazali grafičen prikaz. Grafičen prikaz mesečne porabe energenta, tako da kupec hiter vid, a je v določenem mesecu se njegova poraba povečala in lahko z nekimi ukrepi v lastnem gospodinstvu lahko privrčuje. Rečemo, na primer, če ima ogrevanje, premočno ogrevanje, previsoke temperature, lahko to zniža in privrčuje. Lahko se mu pojavil, da ima kakšno okvaro na obstoječih gospodinskih aparatih, hladilnikih, bojlerih, nekaj podobnega in lahko po te stvari sanira, zamenja in tako privrčuje. Istočasno pa ob grafični prikazitvi je pa tudi njegov prikaz njegove poprečne porabe v nekem obračunskem obdobju in kakšna je poprečna poraba v Sloveniji. Na ta način lahko vidi, v katero skupino se on uvršča. A je uvrščen med tiste, ki so bolj potratni, a tisti, ki so bolj varčni. In tle se lahko tudi s svojim obnašanjem lahko prestrukturira v bolj varčne. V bolj varčne. Ja. Kdaj pa bomo vaši odjemalci na Gorenjskem prvič dobili to novo obliko računa? Ja, s tem računom pridemo za mesec, ko preko obračunski mesec oktober. Kupci ga bojo prvi kupci ga bojo že dobili v začetku novembra. Pa poleg računa bodo zraven dobili tudi to brošuro, zato ja, da bodo poleg računa oziroma že pred računom bojo vsi naši kupci dobili to brošuro, kjer je podrobno razložen račun. Še veliko več informacij dodatnih je, tako da bojo kupci res vedeli, kam gre vsi stroški iz tega računa, tudi mnogo nekih koristnih nasvetov, kako nekaj privrčujejo, kaj ne naredijo, da bojo ti stroški zmanjšani. To pomeni, to brošuro dobijo vsi osebno. Ta brošura bo potem tudi na naši internetni strani objavljena, na naši internetni strani bo tudi video predstavitev te brošure. Ta video predstavitev je tudi na YouTube-u, tako da poleg vsega tega bomo pa seveda tudi vsem kupcem za dodatne informacije dostopni na našem klicnem centru, ki je brezplačen 080 22 04. Pri kakršnikoli nejasnosti se verjetno lahko obrnejo na vas oziroma seveda, na to telefonsko, ki ste jo povedal. Jaz lahko povem, da izkušnje, ta račun na celskem območju je bil že dan kupcem. In kupci so ga izredno pozitivno sprejeli. In tudi preko ni bilo veliko vprašanj. Predvsem je bilo iz tega tudi vidno, da je račun veliko bolj prepoznaven in enostaven, kot je prejšen v neki tabelarični obliki, ker kupec res težko ugotovi, kam kakšen strošek pripada in nima nekih informacij, kako naj se glede porabe energenta res obnaša. 12. novembra pa boste odprli tudi novo poslovalnico in sicer zelo blizu nas v Žirovnici. Ja. Tam bodo verjetno tudi potem kupci imeli možnost prideti na kakršen koli posvet in podobno. Ja. V teh komunikacijah, ki jih imamo z javnostjo, vedno obljubljamo, da kljub temu, da gremo v neko sodobno tehnologijo, da hočemo biti neko sodobno tehnološko podprto podjetje, se izredno zavedamo, da rabimo poslovalence, ker je fizičen stik z našimi kupci tudi izredno pomemben. Tako da v novembru, 12. novembra, odpremo novo poslovalnico na lokaciji Žirovnica. Uradna otvorita je ob 14. uri. Tako da jaz bi izkoristil to priliko tukaj in vse kupce povabil na to otvoritev. Za to otvoritev bomo sigurno pripravili kakšne posebne ugodnosti za naše kupce, tako da jih lahko ob tej priliki izkoristijo in jaz obiščejo na te lokacije. Ena izmed teh je tudi že ugoden nakup peletov, kot ja, ste omenili. Ja, zdaj v začetku novembra bomo imeli posebno akcijo pelet, še dodatno znižan, vsaka paleta še dodatno znižana za 20 evrov, kljub temu, da smo že obstoječe cene imeli med najnižjimi, prodajamo samo kvalitetne palete, avstrijske A1 in slovenske A2,
ker verjamemo v kvaliteto in da nimamo reklamacij s kupci. Torej, če povzameva na hitro, je združitev vsekakor pozitivna, tako za odjemalce električne energije, kot tudi za vas. Katere so tiste najbolj pomembne točke? Ja, če povzameva vse, ta združitev daje že prve učinke. In prav eden od prvih učinkov je ta skupni račun. Skupni račun, kaj so prednosti? Prednosti so to, da je na enem računu možno imeti več energentov, na enem računu je možno imeti več merilnih mest, če imamo stanovanjsko hišo, če imamo vikende. Na tem istem računu imamo lahko še vse naše storitve, ki jih ponujemo, ker sem omenil pelete, gospodinjske aparate in vse ostale storitve, ki jih bomo mi še nudili našim kupcem. Istočasno ga na te računu tudi upominjamo, če je za to potrebno. Torej, vse je na enem računu, pregledno, grafično, istočasno pa vidi tudi svojo letno porabo po mesecih, da lahko hitro ukrepa glede nekih gospodinjskih varčevalnih ukrepov, da zmanjša porabo energije. Normalno, tako pa, ker smo kot Gorenjci, pa treba še enkrat to poudariti, da pa poračujemo tudi pri provizijah, ker se mi pa zdi izredno pomembno tudi za kupce. Skupaj, če vse zajamemo, smo pa še ekološko ozaveščeni, porabimo manj papirja in privrčujemo kakšno drevo. Mi imamo radi na Gorenjskem lepo naravo. Res je. Gospod Ogrinc, najlepša hvala, da ste si vzeli čas in ste nas obiskali tu v Kranjski Gori. Želim vam veliko uspeha še naprej. Vam, drage gledalke in dragi gledalci, pa še naprej uspešen dan in se vidimo kmalu. Dve energiji. Vsaka zase odlični. Ako se združita, dobimo najboljše. Skupaj najboljši. ECE, energija prihodnosti. Član skupine Elektro Gorenjska in Elektro Celje.